Domovina je kot roža, ki vznesena k nebu moli, ki s cvetovi te poboža, da ljubiti ti dovoli. In ko lačna zdi se duša, jo nahrani sončno svilo. Če srce jo le posluša, se bo dobro mu godilo. Domovina je kot mati, ki navdih je za življenje, ki ne pušča te pred vrati, ko iskat greš hrepenenje. In ko komaj najdeš smisel, da ne greš za polno luno, njena božajoča misel zaigra na pravo struno. Domovina je kot knjiga, ki modrosti v sebi skriva. Kadar padaš, spet te dviga, bolj umiraš, bolj je živa. In ko z njo si sklenjen v krogu, kar je slabo, prej izgine. Ko te pelje v večnost k Bogu, preseli se med spomine. Hvala lepa, da ste prišli in s tem obudili spomin na padle v vojni za domovino, ker niso umrli za manj. Potem bo tekla naslednja pesem. Zdaj pa vabim, da nam zapoje obrtniški mešani pevski zbor Notranjska. Obrtniškemu mešanemu pevskemu zboru Notranjska za to
čudovito izvedbo, ki nam je priklicala spomine na naše rajnke, tudi na tiste, ki se jih danes še posebej spominjamo. In prosim predsednika prve slovenske demokratične vlade in predsednika Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve, gospoda Lojzeta Peterleta, da se tudi v svoji besedi spomni, tako kot se jih on zna, in nam prikliče spomin na tiste dni in na njihova dejanja. Dragi svojci, padlih v vojni za Slovenijo, dragi veterani, domoljubi in demokrati, lahko bi se zgodilo, da se na tem mestu nikogar ne bi spominjali. Lahko bi se zgodilo, da ne bi praznovali dneva državnosti, ne dneva enotnosti, tudi ne dneva suverenosti, pa tudi muzeja slovenske osamosvojitve ne bi bilo treba ukinjati, ker ga nihče ne bi postavil. Tu smo občestvo hvaležnosti in dostojanstva s poklonom tistim, ki so bili pripravljeni dati tudi svoje življenja za svobodno prihodnost Slovenije. In vemo, da ni bilo nujno, da bi do takih žrtev prišlo, ker smo imeli v takratni jugoslovanski ustavi zapisano prav samostojnosti in odcepitve. Beograd tega ni upošteval, mi pa smo bili, hvala Bogu, pripravljeni. Vem, da smo tvegali vse in zato se tukaj danes tudi spominjamo žrtev, ki so padle v vojni za Slovenijo. Malo narodov se je osvobodilo brez cene krvi, je pa za nas pomembno dejstvo, da žrtev ni bilo več, ker smo ravnali tako. Vem, kaj pomeni za svojce, da so izgubili svoje drage. Vem pa tudi, da se zavedajo, da so dali življenje za najsvetejše, kar pomeni slovenskemu narodu. In dokler bomo, se jih bomo spominjali s hvaležnostjo in priznanjem za tisto, kar so storili oziroma dali za našo svobodo. Hvala jim in slava jim. Vi, bratje, ne, niste umrli za manj, ker sonce je ušlo iz spominov na vas, ker so domovini ste tudi v bran, išli nad sovraga ste tudi za nas. Vi, bratje, ne, niste umrli za manj, svobodi takrat tlakovali ste pot, brez vas bi odvleklo nas nekam na stran, največno vam slavo daruje Gospod. Vi, bratje, ne, niste umrli za manj, življenje ste dali, da mi bi lahko brez senc in okov prebudili se v dan, zjasnili ste sivo slovensko nebo. Vi, bratje, ne, niste umrli za manj, saj vedno ste tukaj, med nami nekje, danes, ko padajo solze na dlan, nam briše jih vaše pogumno srce. Slava jim še enkrat, zdaj prosim delegacijo, da položi venec žrtvam za padlimi.